Dovolj je, ok? Dovolj! Nehajte s temi pofukanimi hashtag ostalim doma vide in objavami. Ja, ne smemo hoditi okoli, smo štekali. Že več kot mesec samo sedimo doma na naših udobnih uvečer stolih. Počasi smo dojeli, da ne moremo iti nikamor in nam ne rabite tega ves čas ponavljati. Ostanim doma. Mislim, res smo že prišli do tiste točke, ko se uspeš način malo zamotiti in za nekaj časa dejansko odmisliš, da si izoliran od vseh in vsega in se uspeš že malo zabavati. In pol pride mimo en ta ostani doma video. Ej, ne pozabi, da si sam doma in nikamor ne moreš za kakšen mesec. In hvala, da si me spomnil, zdaj se imam ful boljše, res to mi je rablo. Nehajte! Ne rabi nas na to karanteno vsakih 15 minut spominjati, tako da bomo pozabili in organizirali nek open air festival ali ne vem kaj. Vemo, da ne smemo iti ven, ker je itak vse zaprto in nimaš kam. Okej? Okay? Smo dobili obvestilo, v redu je. Mislim, okej, okay, sej ne rečem, sej na začetku je bilo še simpatično. Ampak to je trajalo natanko 5 minut in pol je začelo postajati samo nadležno. Recimo tej videi ljudi, ki prirejajo svoje lastne pesmi. Tu će danes bom sama, glej na druge, ja zato ostani doma. Kup na file, ide se špire, ostani doma. Kakšen film poglejte. Sej ne bom rekel, da pred tem so te pesmi bile dobre, ampak tega si vseeno niso zaslužile. Ne pesmi, ne bogi ljudje, ki nam je YouTube to predlagal iz nekega razloga. Mislim, res izpade, kot da zadnje čase ljudje na YouTubeu ne delajo drugega, kot samo v nedogled ponavljajo ostani doma. Ja, to je dejanski video. Kliče se One Minute Challenge in folku se je dejansko zdel tako dobra ideja, da so naredili dva. Bi rekel, da je mogoče malo preveč enega in istega, ampak bodimo iskreni. Če ti bil prvi všeč, pol te ponavljanje definitivno ne moti. Se lahko zdaj strinjamo, da more hashtag ostani doma počasi umret? Prosim. Ker če malo pomisliš, je to res najbolj neumna akcija na svetu. Ker kdo mislite, da bo to gledal točno? Folki hodijo okoli ven kljub karanteni definitivno ne. Po definiciji so od zunaj in ne za računalnikom. Edini, ki bomo to gledali, smo mi, ki smo ostali doma. Oni lahko zbirajo, kaj bojo počeli in gleda to sranje, ne verjamem, da bo prioriteta. Mi po drugi strani nimamo izbire, ker nam je ostalega zmanjkalo in pač klikamo random videe na YouTubeu. Ne samo, da že tako trpiš, ker si se odločil ostati doma, da ne ogrožaš starih ljudi, ampak to je še nagrada. To, ali pa karaoke od folka, ki poje še slabše od mene. Moja svetla zvezda, ki kaže poti. Mene ne zanimajo tvoje napake. Ko zagledam te, srce pa mari. Spami se na tople dne. Wow, thanks, res, toliko mi je lažje zdaj. Čakaj, kaj to je bil težki na koncu? E mi pristan. Ne me basat! On je šef desetke drugače, tega komedi kluba v Ljubljani. Shout out Težki! Me zanima, kako so njega zvlekli zraven. Kaj so rekli? Ej Težki, smo našli en način, da boš tudi ti enkrat v življenju končno smešen. Moje sonce si, ki prežene oblake. Moja svetla zvizda, ki kaže poti. Mene ne zanimajo tvoje napake. Ej, mission accomplished!
pa pol še vsi tej videi z najbolj očitnimi možnimi idejami, kaj vse lahko počneš med karanteno. Laš igrate s hišnimi ljubljenčki. Nario, lol. Ja, s hišnimi ljubljenčki se lahko igraš. Kako inovativna ideja, ki se noben ne bi spomnil v milijon letih. Ker folk, ki ima psa, ponovadi sploh ne ve za njega. A to je tista stvar v kotu. Še dobro, da ste jih vi spomnili, da se bojo zdaj pozanimali, kako se kliče in se prvič igrali z njim v petih letih. Pa lahko s pomočjo hišnih ljubljenčkov skučeš stanovanje. Pospravljanje, wuuu! Po pravici povedano, če je edini pogoj, da iščete neki manj dolgočasnega od teh videov, pol niti ni tako slaba opcija. In pa seveda alkoholizem. Ker ne morete reči, da se vam karantena vleče, če se je pol ne spomnite. Gremo otroci, poglejte, če imajo vaši starši kakšne nenavadne steklenice spravljene pri televiziji. Iščite take, ki piše gor 35% ali več, tiste so ta prave. Edina pozitivna plat teh videov je, da ti dajo občutek, kot da nisi edini, ki se mu to dogaja in da nič pametnega ne zamujaš. Moram še vse nekak valiti in to zgledat kole. Moja plišasta publika in pa moja... Pričudovite sestra, pika! Woo! En aplaus! Woo, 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 woo! Da dobiš malo un občutek, o, glej, nisem samo jaz, tudi slavnim se meša. To povezovalno štekam, ampak gremo se prosim tukaj zdaj izmenit, da je bilo tega dovolj, okej? Okay? Ne rabimo več, smo štekali, ja, ne id ven, okej, okay, super. Internet je še ena redkih stvari, ki mi daje voljo do življenja v teh časih, tako da prosim, ne ga onesnaževat. In to je počasi to za ta video. Drugače, ta petek sem probal izpeljati en poskusni live stream, kjer sem pekel čevape na terasi. Za prvič so bili občutki malo tremni, ampak mi je bilo všeč, ker je neka taka simulacija druženja. Tako da po moje jih bom delal še naprej, če bo lepo vreme. Torej, če bi radi z mano spili eno pivo preko neta, se vidimo načeloma v petek ob petih. Naročite se na kanal, da ne zamudite, in naročite si kakšno od mojih novih majč, ker so zakon. Ajde, čau! Ko pogledam to nebo, bi te najrajši